Krka je imela le dobrih 5 stopinj. Mrzlo! Kakor za koga? A to najpogumnejših, da nadaljujejo tradicijo skokov kot uvod v novo leto, ni ustavilo. Bistveno več je bilo obiskovalcev, ki so z zanimanjem spremljali dogajanje. Dogodek pa vsako leto, tako obiskovalci kot skakalci v vodo, izkoristijo predvsem za druženje. To je čisto normalno, kakor imamo vsako leto zase, za svojo dušo. Drugač pa prejšnje leto, tu nazaj je bilo tudi organizirano, pa to je bilo tudi ogromno, za cele Slovenije so skakali. Letos pa so, kot že rečeno, pogum za skok v mrzlo vodo zbrali 4 domačini.